vas bo kakšen štajerski kmet prijel za vrat pa mu rekel, kaj se fukaš, baba blesava. To se dogaja in se bo zgodil. Se bo zgodil, se je že dogajalo na Štajersko, pejte malo naokrog. To je slovenski jezik in imam pravico govoriti v slovenskem jeziku. Gospa tamle, prosim, umirte se.